Lepo pozdravljeni in dobrodošli v novem podjetniškem masterklasu. Moje ime je Sandi Muhelič in danes bom vaš profesor. Tokrat se bomo pogovarjali o eni zelo pomembni tematiki, in sicer kaj je to sploh poslovni model. Najlažji si boste odgovorili na to vprašanje, kaj je to, oziroma kakšen je vaš poslovni model tako, da si odgovorite na vprašanje, kako jaz služim denar, oziroma kako moja ideja služi denar, kako bo moj projekt, moje podjetje služilo denar. Zavedati se morate, da imate lahko več poslovnih modelov, ni nujno, da imate samo en poslovni model. In se v bistvu celo spodbuja, da več poslovnih modelov kot imate, boljše je, ker potem imate več različnih virov prihodkov in na koncu tudi najbrž več prihodkov, a ne? Tako da dajmo si pogledati na praksi ene par poslovnih primerov. Kako na primer služi denar trgovina, ne? To mislim, da je vsem jasno. Se pravi, trgovina, nekaj Spar, Interspar, bomo dosti poenostavili sicer, ampak ja, kupijo izdelek za 2 evra, prodajo ga na polici za 4 evre. Razlika je njihov. Razlika je razlika v ceni, se pravi, to še ni dobiček. Lahko rečemo temu profit na enoto, dobiček na prodano enoto, lahko temu rečemo. Ne? Zdaj pa morajo iz tega oni v bistvu pokriči kup enih drugih stroškov. Morajo plačati delavce, zaposlene, elektriko, prostore, amortizacijo, bla, bla, bla. Ne? To je njihov glavni poslovni model, se pravi, kupim za 2, prodam za 4. Pa imajo pa tudi druge poslovne modele, eno je, da pač prodajajo trženje, ne? Prodajajo izpostavitve, kaj to pomeni. Se pravi, če ti, in če ste da vedeli v trgovini, ko imaš te pred policami, ko imaš neke take posebne stojala, ne? To se ponavadi ekstra plača. Podjetja ekstra plačajo to, da lahko pridejo na ta posebna mesta, zato ker so bolj zanimiva, bolj izstopajo in potem tudi več prodajo. Ne? Poleg tega pa tudi, se pravi, prodajajo mesta v letakih, spravi to, ko je nek izdelek v tistim reklami, ko dobite na dom, ne, to ni zaston za tisto podjetje. Ponavadi mora podjetje plačati tudi, ne vem, 2000 evrov za eno izpostavitev, se pravi za en izdelek v letaku, a ne. In veste pa, koliko izdelkov gre v ta letak. Sej, veliko tega denarja gre tudi, da se pokrije strošek natisa in da se to vse pošle, ampak prepričan sem, da tudi lep del tega obdržijo trgovine kot dobiček. Potem imajo tudi dodatne porabate, to pomeni, da na konc leta zahtevajo dodatne popuste od proizvajalcev, dobaviteljev. Ne? Tako da, to je nek klasičen poslovni model, ki ga poznamo, kupiš za 2 evra, prodaš za 4, pokriješ vse stroške, ostalo je tvoj dobiček. A ne? Pa imamo tudi poslovni model spletne trgovine, ki je zelo podoben navadni trgovini, ampak se vam večkrat razlikuje. Zdaj, pred 5, 6, 7 leti nazaj je bila poplava teh slovenskih e-commerce podjetij, oziroma že skoraj 10, če jaz gre hitro naprej, ki so v bistvu zelo hitro zrasla. Ne? Njihov poslovni model je bil enostaven, se pravi, kupim izdelek na Kitajskem, ki me stane 2 do 3 evre. Ne? Ugotovili so, da je Facebook oglaševanje lahko zelo učinkovito za določene tipe nakupov, za impulzivne nakupe. Impulzivni nakup je tam do 30 evrov, neka oseba se prav skrola po telefonu, vidi neko poraben praktičen produkt, v bistvu top shop produkt, taka varianta, se odloči, wow, to je ful dober, oni ga prepričajo, klikne na njihovo spletno stran in opravi tam nakup. Ne? V bistvu se je s pojavom v Sloveniji tega Facebook oglaševanja Top Shop, ne, ko smo bili včasih navajeni, da je na televiziji, se ful dobro prodajal preselo na Facebook, a ne, in Instagram oglase, a ne. In tako so kar neki prijatelji pozrasli. Njihov poslovni model je bil, se pravi, kupim izdelek na Kitajskem za 2 do 3 evre, plačam poštnino plus trino, da pride v Slovenijo, to je na enoto, pač lahko rečemo, da je skoraj zanemrljiv strošek bil takrat, ne. Potem pa drug zelo pomemben strošek je bil to oglaševanje, ne, ampak oni so lahko zračunali. Če jaz zapravim, na primer, 1000 evrov na mesec za oglaševanje, pa od teh 1000 evrov prodam 100 produktov, oziroma se dobim 100 nakupov, ne, to pomeni, da mi v bistvu na enoto, na en produkt stane strošek oglaševanja 10 evrov. Ne. In zdaj sem jaz lahko zračunal, da imam v bistvu strošek produkta, pa recimo, da je bil strošek transporta in prevoza, pa carine recimo 50 centov, ni celo 5 evrov, ne, pa strošek oglaševanja 10 evrov, tako da v bistvu meni ta produkt v Sloveniji, če je bil 3 evre, pa 10, 13, stane približno 13 evrov pa pol, ne? Jaz ga pa prodam za 30 evrov, ne? Seveda vmeš je poštnina, pa imaš potem lahko brezplačno poštnino, ali še to dodatno zaračunaš, pa lahko še neke druge stvari prodaš, upsell, ne, mogoče malo zraven tega izdelka prodamo še to, pa to, pa mu še to zaračunamo, ne, hitro dostavo, bla, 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 pa seveda je vmes tudi davek, ne. Ampak vidite, ne, da vmes je kar lepa razlika, ki je spet razlika v ceni na prodano enoto, na nek nakup in iz tega oni potem pokrijo vse ostale stroške zaposlenih, marketing je že uštet, ne, od teh 10 evrov, se pravi vse, kar je ostalo, ostalo je pa dobiček, ne. In lepota tega je bilo tudi to, da se ta poslovni model sam sebe refinancira. Ne? Se pravi, na začetku rabiš, ne vem, 1000 evrov,
da so kupili izdelke, pa da so dali recimo 500 evrov oglaševanje. Pa potem, ko so začeli prodajati z vsakim prodanim izdelkom, so oni dobivali na račun 30 evrov, 30 evrov in se je ta 1000 evrov višu in si prišel na 3000 evrov in si potem lahko iz tega denarja kupil nove izdelke v marketingu lagu in se lahko večkrat na leto obrnil ta denar in zelo hitro zrastel. Zato je bil ta poslovni model zelo zanimiv. Zdaj se to malo spremenil, ker je mala poplava teh podjetij, vsi prodajajo podobne izdelke in so v bistvu tako kot klasična ekonomska teorija, kaj se zgodi. Na začetku, ko se nova branža odpre, so pač dobički tam visoki, zato ker je malo ponudnikov in ljudje se pač pripravljeni plačati za to rešitev, če je res dobra. Pa, ko ljudje začnejo zavoha denar, prihaja še več ponudnikov v to branžo in si začnejo konkurirati med sabo, začnejo v bistvu ceno zbijati. Tukaj je bilo še specifično to, da ker se je šlo za spletno oglaševanje, digitalni marketing, oglaševanje na Facebooku, kupovanje oglasov na Facebooku je tudi kot neka tržnica. Več ljudi, ki hoče kupati, ker je omejeno število ljudi, ki so v tem trenutku na Facebooku, višja bo cena tega oglasa, ki ga zakupi podjetje. In posledično več folka, ki je šlo v Sloveniji na Facebooku oglaševanje, ki so ciljali na podobne ljudi, cena oglaševanja je narasla, hkrati so si pa tudi malo s ceno začeli konkurirati. In potem, to je spet pravim, klasična ekonomska teorija, začnejo dobički padati in na koncu se obdržijo samo tisti, ki so najbolj učinkoviti, ki znajo v bistvu to najbolj delati, imajo najboljše pogajalce, da se spogajajo za najnižje nabavne cene, imajo največje količine, da imajo najnižje stroške pošiljanja, imajo, a veš, na koncu pride do optimizacije in to se tudi danes dogaja v tej industriji v Sloveniji. Na začetku pač ne rabi skrbeti za malenkostih, ne rabi šiti cente, zato ker je pač je malo ponudnikov in rožice svetijo, pa se pa to spremeni v klasično ekonomsko teorijo, neko skorda popolno konkurenco čez časa. Ampak tako je povsod, čez kol se bo telotil v poslu, nekako to je res standard v ekonomiji. Pa imate primer distribucije, kako distribucijsko podjetje služi denar. Morate vedeti, na primer, da večino prepoznavnih blagovnih znamk, kakor so, ne vem, Coca-Cola, kakor so Ariel, Jugobela, v bistvu, kjerakoli prepoznavna blagovna znamka, ki ste videli njihove oglase na televiziji, na televiziji, radiju, spravo veliko ulagajo v marketing, to so velike prepoznavne blagovne znamke iz celega sveta, Sony, karkol, imajo neke distributerje, se pravi, obstaja distribucijska podjetja v Sloveniji in posod v svetu, ki se ukvarjajo samo s tem, da imajo v bistvu že vzpostavljene odnose z trgovinami, z retailom. Se pravi, imaš distribucijsko podjetje in njihova prednost je to, da so dobro namreženi, imajo veze v Šparu, imajo veze v Hoferju, v Lidlu, v Tušu, imajo svoje nabavnike tam ljudi noter. Imajo že neke produkte, ki so že postavljeni z njihove strani na te police. In potem oni začnejo distribuirati, na primer, tvoj produkt. Nek produkt najde in ga začnejo distribuirati in zelo hitro spravijo ta produkt na police v te retailerje. Njihov poslovni model je tukaj dosti enostaven, delajo sicer z dosti nižjimi maržami, zato ker vse, kar delajo, so v bistvu kot nek logist, malo bolj strateški logist, ker oni v bistvu nabavijo robo od proizvajalce lahko, ne vem, kjerkoli lahko je iz celega sveta, in nabavijo za 2 evra, potem pa prodajajo naprej v retail, se pravi v trgovine, po 2 evra pa pol. Mislim, za kakšen denar se zmenijo, to je vse od njih odvisno in pol trgovine na to dajo svoje marže. S tem, da oni morajo se pravi nabavljati robo, jo skladiščiti blizu, se pravi, če slovenski distributer lahko nabavlja robo iz nemškega podjetja, mora skladiščiti v Sloveniji in zagotavljati, se pravi, dovolj teh količin, dovolj hitro temu retailerju, ko on hoče nabaviti in vse te roki in tako. Ampak njihov poslovne modele, se pravi, kupujem kamion sira in ga potem distribuiram v Špare, v Leclerke, v Karkola. Tukaj imajo pa, ne vem, 30% je nek njihova marža, visno od produkta, od industrije, v kateri so. Agencijski poslovni model smo že malo debatirali, smo že malo omenjali. Agencijski poslovni model je v bistvu prodajaš čas zaposlenega. Se pravi, če je to neko storitev izvajaš in lahko to storitev dejansko strošek te storitve povežeš z stroškom zaposlenega. Recimo, da delamo, kaj delamo? Delamo oblikujemo spletne strani in prodajamo oblikovanje spletnih strani. Jaz vem, da rabim, ne vem, 10 zaposlenih za to, teh 10 zaposlenih na mesec me stane, ne vem, 20 tisoč evrov. Če jaz lahko na mesec prodam toliko spletnih strani, da z njimi zaslužim 50 tisoč evrov, je pač razlika moj profita. Pa mi tako lahko še milijon drugih stvari delajo. Lahko delajo spletne strani, lahko istočasno še fotografirajo, lahko še snemajo vsebino, karkola. Dost modern in pa včasih je bil še veliko bolj popularen
no, že malo izumira, ampak še vedno zelo prisoten. Poslovne modele freemium, ne, tako so na primer večino mobilnih aplikacij zaživela. Ne, se pravi, dajo ti brezplačno aplikacijo, ampak en del aplikacije, se pravi, ne vem, to je zaston, če pa hočeš web, boš pa pač plačil. In to je super za generiranje, v bistvu hitro pripričaš stranko, lažje pripričaš stranko, če daš nekaj zaston, potem zgradiš zaupanje in pa če pa hoče ona malo boljšo vezjo tega produkta, neke dodatne feature, mora pa plačati. Ne. Na tak način deluje tudi igrce, ne, se pravi, imaš zaston igrce, ampak če hočeš neke benefite, moraš pa dokupati. Ne, tako da ta freemium poslovni model je spravil na svet večino teh mobilnih aplikacij. Zelo zanimiv poslovni model so tudi seveda oglasi. Recimo, da imaš neko spletno stran na Googlu in si sposoben z vsebino te spletne strani generirati veliko obiskovalcev. Ne. Se pravi, ne, imaš nek blog, pišeš o ne, potovanjih in dobiš vsak mesec 100 tisoč obiskovalcev na tvojo spletno stran. Ne. Ti lahko potem daš oglasi direktno od Google AdSense, se pravi, koliko ljudje kupujejo oglase na Facebooku, imaš ljudi, ki kupujejo oglase na Googlu ne. In ti potem Google AdSense plačuje glede na število ogledov in na klike, ki jih ti ljudje se pravi kliknejo na oglase, ti plača nek, vsak mesec nek delaš oziroma tega, ki ga on zasluži z oglasi. Ne? Se pravi, dobiš direkten denar, tako tudi YouTube, na primer, deluje. Ne? Imaš pa potem tudi primere, ko lahko ti mečkam bolj pametno samo oglašuješ. Ne? Se pravi, če se jaz zavedam, da imam neko vsebino, na primer, tole bi bila dober primer, delam vsebino za mlade podjetnike, se pravi, točno vem, koga nagovarjam, kdo bo to gledal, ne? In potem lahko jaz sam naredim dogovor, ne? Tako kot freelanceri, youtuberi delajo, ne? Z nekim podjetjem, ki pa cilja na vas, se pravi, ne vem, kdo bi cilja lahko na vas, mogoče kakšna podjetniška knjižnica, če obstaja, ne vem, ne? In potem jaz naredim z njimi dogovor, se zmenim čist privat in dam njihove oglase na svojo vsebino, zato da pač oni dobijo obiskovalce, kako se pa mi zmenimo, je pa čist med nami. Zdaj, zelo dober primer oglaševanja je Facebook. Kako Facebook služi denar? Ne? In to vam moram povedati, da Facebook je najboljše prodajno orodje izmišljeno do sedaj. Amazon malo lahko konkurira, ampak do sedaj je Facebook pač noro. To, kar je Facebook ne umel, je neverjetno. Kaj oni delajo v bistvu, ne? Ampak oni so to čez čas delali, se niso takoj to naštudirali. Naredili so socialno mrežje in v tem socialnem mrežju v bistvu ti zbiraš lahko ogromno podatkov. Ne? Oni so vedeli spol, vedeli so starost, vedeli so lokacijo bivanja, pa pa ti še včasih te interese po kliku, veš, kje skupine, kje te glasbene, kje te zanimajo, kje te filme rad gledaš. Pa zbira so ogromno podatkov o tebi. In zdaj oni so vsake tega posameznika, čeprav ga niso poimensko poznali, so ga lahko pa združevali v skupine, interesne skupine, po starosti, po lokaciji, po spolu, po interesih, po zanimanjih. Ne? In to so izjemno uporabni podatki za vse, ki hočejo nekaj prodati. Jaz to, če hočem prodati nogometno žogo, rabim fuzbalerje. In jaz sem to lahko na Facebook Ads Managerju, se pravi programu, kjer upravljaš kot podjetje in sam izdeluješ oglase, targetiraš ljudi, da daješ budžete, si lahko določil, daj pokaž ta oglas fuzbalerjem, daj ta oglas pokaž samo ženska mamicam. Ne? In to je zelo učinkovito oglaševanje, zato ker ti omogoča natančno targetiranje, usmerjanje, komu pokažeš, se pravi, si lahko bolj učinkovit, ker na televiziji, če ti plačaš nek oglas, se bo ta oglas prikazal masam, milijonom, ampak mogoče je lahko 1% tistih ljudi, na katere ti ciljaš. Ne? In daš veliko denarja za mehno učinkovitost. Druga stvar, zakaj je Facebook oglaševanje zelo dobro, je pa to, da ti omogoča neverjeten reporting, poročanje. Ti točno veš, kdo je kupil, iz katerega oglasa je prišla neka oseba in kupila pred tebi izdelek. In si ti sposoben imeti dobre metrike, lahko narediš, koliko sem omenil. Se pravi, na Facebooku lahko rečemo 1000 evrov sem porabil, sistem je zabeležil 100 nakupov, en nakup me je stal 10 evrov. Če ti narediš tako vrsto oglaševanja nekaj na televiziji, tega ne moreš. Ne? In zato je ta Facebook v bistvu najboljše prodajno orodje in so oni so naredili v bistvu prvi produkt, ki je bil social media produkt, ne? Potem so pa mogli razmišljati, kako pa zdaj mi to monetizirati, kaj bo naš poslovni model. In so se zavedali, imamo v bistvu ful podatkov o ljudeh in pa imamo ljudi, ki bi radi oglaševali na naši platformi in mi lahko ful dobro njih povežemo. Ne? In so čist svoj sistem oglaševanja naredili do te mere, da služijo neverjetne denarje. Pač, to je noro, res, svaka jim čast. Pa le en zanimiv poslovni model, ne? Je tudi naročnina, naročniški poslovni model. Telemach, Netflix, ne, ti se naročiš in potem vsak mesec plačuješ za to, za neko storitev, za nek produkt. Zdaj, naročniški poslovni model je ful dober, zakaj? Ker ti v bistvu moraš samo enkrat načeloma prepričati stranko,
Ne? Zdaj sem te prepričal, da so ti naročil na moj newsletter, karkoli, in potem ti bo ona vsak mesec plačevala, kar je super, ker če tega ne narediš, moraš pa vsakič na novo stranko prepričati, da naredi nakup. Se pravi, zdaj je nekaj kupila pri meni, pa moram čez en mesec spet kakšen mail poslati, pa upati, da bo kaj naročila, moram dati kakšen popust, da bo to naročila. Ne? In računiški poslovni model je pa res lep, zato ker če imaš neko vezavo, ne, da stranka ostane pri tebi, ker drugače te lahko tudi zapusti ta model, ne? Veš, da bo vsak mesec ona načeloma tebi nekaj plačala in imaš lahko zelo lepe poslovne modele, zelo veliko denarja se lahko obrne. Imaš tudi slabosti naročniških poslovnih modelov, je pa to, da si v nekem odnosu s stranko, ne? Ker če imaš navadno prodajo, ti ko prodaš izdelek, ko stranka prevzame izdelek, ti da denar, ponavadi ti počakaš, da ti da najprej denar, potem mi daš izdelek, nimaš takega tveganja in načeloma imaš tudi veliko manjšo odgovornost, razen če izdelek se pravi, bi, ne bi kaj dobro deloval, ne? V naročniškem poslovnem modelu pa malo drugače. Kaj, če stranka neha plačevati, ne? pa ima tvoj telefon pri tebi, ne? In se lahko tudi zakomplicira. Si v nekem bolj osebnem odnosu, je več denarja, ampak moraš imeti tudi veliko boljši customer support, vse bolj pod nadzorom. Ne? Tako da se pravim, ni nikoli se rožna to. Ne? Bi pa res rad, da si zapomnite, da ponavadi velja, da več poslovnih modelov, kot lahko imate, za isto stvar boljše, več virov prihodkov. To je tako, kot če gledamo osebne finance. Imaš lahko plačo, pa zraven lahko še dva stanovanja v najemu, pa mi še s tem pade 1000 evrov na mesec, ne? Pa imam lahko zraven še, ne vem, sem avtor neke knjige, glasbene uspešnice, ki dobim od SAZAS-a vsak mesec nakazan 2000 evrov, ne? Pa ne vem, lahko kaj podedujem. Več prihodkov, ko imaš, vedno boljše. In isto velja za podjetja, a ne? Tako da zdaj bi jaz mogoče kar dal par primerov iz mojih izkušenj, iz mojih podjetij, kako sem oblikoval poslovne modele. A ne? Zdaj, čisto tako za prakso, da si pogledamo. Če bi jaz želel, ne, monetizirati, se pravi služiti nekak na teh masterclassih, ki jih snemam. Dajmo razmisliti skupaj, kaj bi neke opcije, kako bi jaz lahko to naredil. A ne? Ena direktna opcija bi bila, da bi bil to paid kurs. Se pravi, da bi jaz vam ne bi omogočil sem dostopa do tega masterklasa, pa bi rekel, zdaj boste pa vsi plačali, ne vem, 500 evrov, zato da boste dobili dostop, da boste dobili uporabniško ime pa geslo in še lahko plačate, se vam bo ta vsebina odprla. Ne? Ampak potem bi imel jaz izziv to tržiti. Ne? Jaz bi mogel to prodati in bi mogel delati oglase najbrž, oglašovati mogel na Facebooku in bi lahko zapravil tudi 200 evrov, da bi jaz vas prepričal, da vi kupite ta tečaj. Ampak bi bila neka logika, zapravim 200 evrov za tečaj, nekega variabilnega stroška nimam, variabilni strošek je strošek na enoto, ki ga imaš, naprimer, če kaj proizvajaš flašo za vodo, imaš variabilni strošek, stroške proizvodne flaše. To, kar zdaj delam, snemam vsebine, nimam variabilnega stroška, imam enokratni fiksni strošek, se pravi, ne vem, če bi vzel, koliko časa bom rabil, da to vse posnamem, pa koliko je vredna moja ura, pa koliko me je stala kamera, koliko so stali mikrofoni, ne, pa da to vse zmontiram, pa spletna stran, bla, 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 ne, recimo, da pridem na znesek 20 tisoč evrov, potem pa več stran, ko jaz dobim, manjši je ta strošek dejansko na enoto. Ne. Tako da, lahko bi to naredil, a ne? Lahko bi dal poleg tega še oglase od YouTube-a, ker te posnetki bo objavljeni na YouTube-u, pa nekako bi lahko še monetiziral, se pravi, tam, kar mi YouTube plača, bi lahko imel še to. Lahko bi imel zraven še sponzorje, ne vem, Slovenski podjetniški sklad, ki je imel interesu, da se izobražuje v Sloveniji o podjetništvu, bi mi lahko sponzoriral, da jaz to delam. Lahko bi imel privat sponzorje, kava na domu, na primer, ne? Pa druga podjetja, ki je imel interesu, a ne? Kaj bi lahko še naredil? Lahko, ker lahko iz teh posnetkov v bistvu naredim tudi blog na spletni strani, lahko potem služim tudi z Google AdSense, se pravi oglasi od Google, a ne? Lahko bi imel donacije, se pravi rečem, glej, davam vsebino za ston, če vam je v redu, dajte nekaj donirati. Ne? Lahko s to vsebino v bistvu vas podbujam in kot nek influencer tudi sporočim, da vam jaz svojo knjigo, ki je veliko bolj natančno napisano, vse to, o čemer govorim, moje izkušnje, pa v taki res lepi zgodbi, ki te not potegne in potem prodam kakšno knjigo več in na tak način zaslužim. Spravim vas na kavnodomu.si, pa tam kupite kakšno kavico, pa na ta način v glavnom iz enega in istega produkta imaš lahko milijon načinov, kako zaslužiti. A ne? In tako, kot pravim, ni redko kdaj, da je odgovor samo ena stvar, takole bomo. Več stvari, kot lahko imaš, boljš je. Ne? Če si pogledamo še en primer kave na tirih, kako smo tam hoteli služiti denar. Se pravim, hoteli smo postaviti kavne avtomate na vlake Slovenskih železnic, ampak so imeli res dober poslovni model. V bistvu smo bili nek posrednik. Ne? Mi smo hoteli narediti dogovor tukaj na tej strani z Slovenskimi železnicami, a ne? Na tej strani pa z ponudnikom vending storitev v Sloveniji, ene parih je. To so te, ki imajo avtomate na šolah, v bolnicah, za kavo in take stvari. A ne? In smo prišli do obeh in smo rekli Slovenskim železnicam, glej, mi, to so Slovenske železnice, to smo mi. Mi bi radi dali na vaše vlake kavne avtomate, mi bomo vse financirali,
mi bomo pač oskrbovali te kavomate, za vse poskrbeli. Hkrati vam bomo dali pa 10 centov za vsak prodani napitek, ki ga prodamo na vlaku, kot vam provizijo. Ok, ok. Pa smo prišli pa do ponudnikov vendinga storitev, pa smo rekli, gledajte, mi imamo zmenjeno za slovenskimi železnicami, da lahko postavimo gor kavni avtomat, a ne? Bi pa radi, da vi date vaše kavomate na vaš strošek, spravo kot vašo investicijo, da nam poveste, koliko stane en napitek, a ne? In da vi oskrbujete in vse počnete. Se pravi, oni bi prevzeli celotno predivo projekta, mi bili pa sam posrednik. In oni so nam rekli, ok, mi lahko to naredimo, ampak vam bomo zaračunali kavo 40 centov, a ne? In če mi zdaj pogledamo, mi kot posrednik, ki dejansko, ko sklene posel, nič, skor nič ne dela, skor, vedno se vedno je delo, ne? Mi imamo v bistvu strošek s kavo 50 centov, 40 centov moramo plačati tem vending ponudniku, 10 centov plačamo slovenskim železnicam, sami pa lahko zbiramo, kakšna je prodajna cena na kavnem avtomatu. In mi smo rekli, bomo dali ceno 1 euro. Ne? To pomeni, da bi mi od vsake prodane kave v bistvu zaslužili 50 centov, s tem, da nismo skoraj nič investirali, nismo skoraj nič ne delamo, vse poskrbijo drugi. Seveda ni bilo tako enostavno, ker je zato ponazarjam, posle so se frize komplicirale, pa bi tudi mi mogli investirati ne 15 tisoč evrov z največje število kavomatov za neke druge stvari, ampak veš, pa tudi to je samo stvar amortizacije, 15 tisoč evrov je investicija, koliko časa bo zdržal ta kavomat, koliko kavic bomo prodali, bla, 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 in še vedno prideš do nekega profita na prodano kavo. Ne? In pa en zanimiv primer je bil tudi primer kaviona, se pravi kave na kamionu, kako smo tam služili denar. Ne? Spravo, hoteli smo dodati kavne avtomate, to delamo tudi danes, v vozila profesionalnih voznikov kamionov. Ne? Ampak smo se zavedali, oziroma sem se zavedal, da so ti ljudje dosti specifični, ne? Da najbrž ne bojo kar tako kupali kavomata za 200-300 evrov, da bo treba nekako drugače prepričati. Ne? In sem se sprašal, kaj pa če bi jaz lahko njim dal kavni avtomat za ston? Koliko nam da, ne vem, lahko dobiš nek telefon za ston, ne? Ampak bi se oni mogli naročiti na kavne kapsule in bi potem jaz s temi kavni kapsulami not prinesel denar. In je bila matematika jasna, mogel sem točno vedeti, se pravi, koliko stane kavomat, ne? Koliko imam jaz profita na prodano kapsulo, koliko kavic oni spijejo, ne? In potem sem mogel matematiko narediti, ne? In pa koliko časa se bo je vezal, koliko časa bo je bom enotro v sistemu, koliko časa bo kavomat zdržen. In potem si naredil matematiko, bla, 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 in si izvedel, da služiš, ne vem, toliko pa toliko evrov na leto, na posameznega voznika, če ostane s teboj. In zato so bili vsi tisti testi tudi pomembni, ne? Ko so mogli se tudi stestirati, ne? Tako da, če pozameš še enkrat, poslovni model je odgovor na to, kako ti, kako tvoje podjetje služi denar. Ponovadi je dobro, da imaš več poslovnih modelov, da služiš denar na čim več možnih načinov, kakor se da. Obstaja že zdaj, danes poznamo že ogromno različnih poslovnih modelov, ene par sem jih naštel, vedno se pa spodbujajo novi poslovni modeli. Če ste vi sposobni nek nov način se spomniti, kako boste služili denar, super. Vedno pa mora biti nek poslovni model kot odgovor na to, da ste podjetnik, da pride tudi denar nazaj, ker drugače to ni podjetništvo, je hobi. Ne. Poglejte si malo še po spletu primere različnih poslovnih modelov. En poslovni model je tudi dropshipping, ki smo ga že omenjali. Ne. Se pravi, da ti nikoli ne vidiš produkta, si samo posrednika. Ne. Tako da teh poslovnih modelov je res milijonno. Tako da hvala, da ste bili z mano. Nadaljujemo naprej na 7 video posnetku, zdaj pa moram še tudi malo zaključiti ta poslovni model, pa vas povabim, da grete na spletno stran kavnadomu.si, da tam pogledate našo ponudbo kavnih kapsul pa kavnih avtomatov, pa da, če vam je to zanimivo, če kar zdaj predavam, da si vzamete čas in mogoče kupite in preberete tudi eno izmed boljših knjig, ki boste prebrali v življenju, ki govorili o vseh teh podjetniških izkušnjah, ki zdaj na hitro blažno opisujem, in pa tudi v drugih izkušnjah, o puncah, o čustvih, o pregorelosti, v bistvu tako. Res izjemna knjiga za osebno rast, za vse, ki ste tam do 30 let stari in pa tudi za vse, ki ste mečkan starejši, da dobite v bistvu pogled v to, kako danes mladi preživljajo življenje, s kakšnimi bitkami se soočajo in pa kakšen je njihov pogled na življenje, čez vse te bitke do uspeha, do finančne stabilnosti in pa tudi do čustvene stabilnosti. Tako da, hvala in se vidimo v naslednjem videoposnetku.